Torej, drage linterke, dragi linterji, lepo pozdravljeni pred Špegelceltom, kjer je danes dan D. Pripravili so prav poseben nastop in bi do svoje pesmi danes izvedli izključno akustično. Sem prav slišala? Akustično je tak en posplošen naziv. Raj vabimo vse, da pridejo in da slišijo nekaj drugačnega od skupine Dan D. Zakaj ste se odločili, da boste vi so svoje pesmi spremenili oziroma naredili tudi akustično? Prvo prošla je prišla prav iz festivala Lent, če bi mi naredili kakšen akustičen koncert. Potem, ko je to prišlo, pol smo mi začeli raziskovati akustično varianto. Prišli smo celo do nekih drugih stvari, ki so nas presenetile same. In v vsakem primeru ne bomo se ostavili na Lentu. Se torej komade korenito spremenili? Korenito je spremenjeno. Feeling komado je drugačen in sami aranžmaji so absolutno drugačni, ja. Za vami je že tudi kar nekaj albumov, kdaj lahko pričakujemo naslednjega? Sprot delamo tudi novi material, jaz ne bi red rekel, da bomo imeli novo ploščo, ker danes je to vse tako, bom rekel, ne vem, boljš da daš single na YouTube, pa čeprav ne radi tako delamo. Ker pa smo ravno na Lentu, kaj je za vas lentanje? Lentanje? Pa lentanje, veš kaj lentanje. Če vapi so relativno dobri, ne? In zabava je, in kultura je, in neka mešanca, in ljudje prisluhnejo in se imajo fajn. Obvezo torej na Špegelcelt, kjer bo letos zelo zanimivo.